hvala za povabilo in lep pozdrav vsem prisotnim. Dejansko je bilo že marsikaj pri mojih predhodnikih povedanega, kar smo točno mi že vnesli v našo prakso. Namreč dejstvo je, da marsikaj vemo, kaj je treba narediti, po drugi strani je pa marsikdaj tudi to težko implementirati. Posebno v državi, kot je Slovenija, kjer nekako zasledujete, vendar kjer je ministrstvo za okolje bilo deležno v preteklih letih veliko nekih predelav, nekih premeščanj in podobnega in ministri, ki so se tam vrstili, lahko javno rečem za redkih izjem, ki jih na prste ene roke, pa tudi če mi štirje prsti manjkajo, lahko naštejem. Dejansko je to tudi danes pri vladi eno izmed tistih ministrstev, kjer je pač po nekih koalicijskih pogodbah se nekoga postavi in tisti pelje kot pelje. In mi na področju varstva okolja močno, kako bi rekel, smo hendikepirani. Ne moram reči, da nimamo predpisov, določnih predpisov imamo preveč, pa jih niti nihče ne more reči niti izpolnjevati, ker smo je tudi mogoče včasih hiperaktivni, potem je pa zelo težko, ko je treba to stvar umeščati v življenje, pa marsikateri predpis je tudi neživljenjski. Mogoče samo prvo sporočilo moje je to, da pričakujem od ministrstva, da bo pri oblikovanju novih predpisov in pa karkoli se pač gre, bolj poslušal ljudi iz prakse. Moja izkušnja je takšna, da v 90-ih letih in pa potem v prvo desetletje tega tisočletja sem močno deloval na tem področju, tudi v okviru gospodarske zbornice, ampak na kraju, ko smo gledali predpise, ki jih je ministrstvo sprejemalo, praktično nikoli niso upoštevali naših predlogov in pa naših nasvetov. Pa upam, da se bodo te stvari spremenile, kajti v nasprotnem primeru bomo zelo, zelo težko delali. No, kar bi rad povedal, naslednja stvar je to, da številke, ki smo jih deležni danes, so po mojem mnenju marsikdaj vprašljive. Govorimo o ostankih hrane, govorimo o hrani, pa malo mešamo. V preteklosti, pa tudi še danes verjetno, poročajo izvajalci javne službe odvoza odpadkov, tudi Statističnemu uradu Republike Slovenije, podatke o količinah teh odpadkov. Tukaj imamo razne nomenklature, razne številke, na katere poročamo. In tukaj prihaja marsikdaj tudi do mogoče kar smešnih dogodkov. Spomnim se dogodkov iz konca prejšnjega stoletja, iz konca 90-ih pa začetku tega tisočletja, ko so raznorazni izvajalci, kjer pač niso imeli dovoljenja za zbiranje kuhinjskih odpadkov, vse dali pod zeleni odres, potem so se marsikdaj na samem Sursu so tudi sami združevali, niso bili prirejeni teli obrazci, tako da bi se te stvari natančno lahko poročalo. Skratka, so zelo vprašljivi ti podatki in jih je treba prevetriti. Jaz sem naredil na majhno raziskavo, zdaj tudi z namenom tega današnjega srečanja, pri naših javnih zavodih, vrtcih, šolah, mi imamo kar močno vrtec 700 otroki in pri njih povprečno na mesec oddajo, pazite, oddajo 2,3-2,4 kg odpadka iz kuhinje, vendar tukaj so ostanki hrane v manjšini, tukaj so predvsem ostanki trebljenja solat in podobnega, tistega, kar lahko se sprašujemo, kakšna hrana je. Pri šolah je pa ta številka še celo manjša, imajo pa pri nas okrog 1,1 do 1,3 kg tega odpadka mesečno v povprečju. Tako da, ko potem te stvari skupaj damo, pa še tist doma, moje ocene so, da se mogoče celo razpolovi ta številka, o kateri govorimo, vendar ne smemo pozabiti, da na razpredeljnici je bilo 41%, če se namotam iz predelave hrane in pa iz drugih. To so pa tisti končni potrošniki, so vprašljivi. Tle jaz tudi vidim, tudi mi se trudimo na tem področju, vidim možnosti, velike možnosti v tem, da imamo lokalno skrbo, samo skrbo. Ampak, če pa celoten problem pogledam,
tako hrane kot odpadkov, mislim, da moramo začeti in zadeva se tudi končala pri osveščanju in ozaveščanju. S tem, da začenjamo z otroki v vrtci in da končamo pri starih ljudeh, vsi vemo, da staro drevo se težko upogne, otroci veliko lažje in uspehi, ki jih mi pri nas dosegamo v letu 2013, recimo 76% vseh odpadkov je bilo izločenih, odložilo se je samo še 24%. Pri načrtih Zero Waste imamo od leta 2020 odlaganje samo še 18% odpadka, kar mislim, da bo dosegel že bistveno prej. Ampak vse se začenja in konča pri osveščenju in ozaveščenju. Še mogoče zanimiv podatek o količini odpadkov zbranih na našem območju. V letu 2008 je bilo 408 kg na prebivalca, v letu 2013 333 kg na prebivalca. Jasno, da take številke same po sebi ne povedejo prav veliko, je treba narediti tudi analize, kaj od zadnji stoji, zakaj se kaj dogaja. No, je skoraj reč, da ena stvar je v tem, da ljudje vedno bolj sami kompostirajo, ker s tem lahko znižujejo stroške. Ne? Po drugi strani je pa res tudi osveščanje in pa bom rekel, razmišljanje ljudi nekoliko bolj naprej, kaj lahko naredimo z tem, da sami lahko zmanjšamo te količine odpadkov. Strinjam se tudi z gospodom profesorjem. To današnje oglaševanje je marsikdaj že zelo neokusno in pa pritiski, predvsem na otroke in na podobno, se mi zdijo, da bi morali mačken reda narediti na tem področju. Kajti to so ljudje, ki so zelo dojemljivi in bojim se, da bomo kmalo tudi v Sloveniji, tako kot v Ameriki, kjer je praktično vsak drug človek, pa ne debo, jaz sem debo, ampak mislim, da sem še kakor toliko normalno debo. Ampak tisti, ki je prav res, bom rekel, preko vseh meja, ne? Tiste stvari se bojim in se že pojavlja, ampak kako to stvar reši? Mislim, da ta stvar se reši lahko izključno in samo z osveščanjem, z razlaganjem ljudi, zakaj, kako se lahko to prepreči, na kakšen način naj živijo, kakšno je zdravo življenje in ljudje morajo to, da tudi rečem, pod narekovaje kupiti. Ljudje morajo s tem začeti živeti. In šele takrat, imamo več vse 20-30 let nazaj, mi teh problemov nismo pokojili. Bolj kot prihajamo v neke čase potrošniške družbe, več je tega. In zato mislim, da je tukaj ne samo državna platforma za zavrženo hrano, ampak tako, kot je tudi Alvin rekel, mislim, da je tukaj res neko mogoče ministerstvo ali kaj, za neko za zdrave vere, za zdravo življenje, skratka za nek drugačen način življenja in pa za povrnitev tistega zdravega človeka. To je dosegljivo, začeti moramo pa pri otrokih. To, pa.